Vita. Spoštovanje, absenje, egalite, dobrota, človečnost, ede, biti ščaslivim, l'amour, svoboda. Spoštovani prisotni, pozdravljeni na današnji slovesnosti, točno na kraju spomina in opomina. Dobrodošli na kraju, kjer se je izgubila in rodila človečnost. Kjer je kot najbolj ustrajna rastlina preživela dobrota, kjer je vsakodnevno umiralo in se rojevalo tovarištvo in spoštovanje. V veselje mi je, da lahko danes med nami pozdravim predsednika Republike Slovenije, Boruta Pahorja, župana občine Tržič, Boruta Sajovica, v imenu Zveze združenj borcev za vrednote NOB Slovenije je med nami dr. Franc Križanič, podpredsednik Zveze. V imenu koordinacijskega odbora žrtev vojnega nasilja je med nami Janez Deželak. Častni občan občine Tržič, tovariš Tine Tomazin. Poseben pozdrav pa velja tudi današnji slavnostni govornici, doktorici Moniki Kokalj-Kočevar, doktorici zgodovine, muzealki v Muzeju novejše zgodovine Slovenije in članici mednarodnega odbora koncentracijskega taborišča Mauthausen. Pozdravljam še vse visoke predstavnike diplomatskega zbora, goste iz avstrijske Koroške in seveda vse vas, ki se tukaj srečujemo vsako leto, in gradivo mostove, trdne mostove, ki rastejo iz srca v srce. Tako kot v pesmi Karla Destovnika Kajuha, Mostovi. Iz src rastu. V srca mostovi, mostovi rastijo železa betonski. Mostovi, mostovi, grajeni strastjo, grajeni trdno. Beton je napravljen s krvjo, cement iz drobljenih kosti, travanze so truple mrtvih ljudi. Mostovi rastijo in ni dinamita, da bi jih mogla razbiti. In ni mine, in ni ga letala, ki bi jih mogla v zrakih spustiti. Mostovi rastijo.
srce človeških srcev, no, in vse in vseh srce. Mostovi rastejo s trdno in strastjo, noč za nočjo, mostovi, ki iz njih bodo pa naši krniki zmetani, mostovi, v svetovo je ljubezen speljani. Tudi mostovi med nami, danes tukaj zbranimi, so zrasli iz trpljenja. Iz človeške bolečine, ki so jo v delovnem taborišču Ljubel, podružnici Mauthausna, v edinem koncentracijskem taborišču na območju Slovenije, vsakodnevno doživljali jetniki. Internirancev je bilo več kot 2000. Pripadali so 13 različnim narodom. Ne glede na to, odkot so prihajali, so jim Tržičani poskušali pomagati in olajšati trpljenje. Prijaznost in sodelovalnost sta ostali vrlini Tržičanov vse do danes. K pozdravljenemu nagovoru sedaj vabim župana občine Tržič, magistra Boruta Sajovica. Spoštovani gospod predsednik, cenjene dame in gospodje, dragi gostje, tovarišice in tovariši, borke in borci, sorodniki, svojci, taboričnikov, izgnancev, dobrodošli tukaj v Podljubelju. Vesel sem, da smo skupaj in da je danes čas drugačen, kot je bil 73 let nazaj. Poseben pozdrav pa gre tudi osvoboditeljem, ki jih predstavljajo praporščaki na moji levi. To so tisti, ki so tistim za bodečo žico, za mrežo prižgali luč svobode in sveta in jaz mislim, da si zaslužijo en aplavz. Bravo, slovenski prapori! Letos smo v Cankarjevem letu. Več kot 100 let nazaj so bile zapisane tele vrstice. Lahko bi hodil brez roke, brez očesa. Da, celo brez nosa bi se dalo živeti. A kadar človek nima prepričanja, tedaj je samo še senca brez telesa, knjiga brez sebine. Zadovoljen, ponosen in vesel sem, da tisti, ki smo danes tukaj, imamo prepričanje. Da je bilo takrat, ko se je gradilo predor s pomočjo suženjskega dela, izkoriščanja, poniževanja, trpinčenja, to narobe in da je prav in pa ponosno, da danes živemo v složni, združeni Evropi, da stvari, ki so ločevale, danes povezujejo. Kako lepo je bilo prejle videti francosko veleposlanico v družbi nemškega veleposlanika, skupaj z roko v roki sta položila en venec z dvema zastavama. Kako lepo je tukaj vsako leto ob dnevu zmage, ko nas obiščejo prijatelji iz ruskega veleposlaništva in se poklonijo vsem žrtvam. Iz 13 svetovnih narodov in evropskih so bili tu ljudje. In kako lepo je bilo prejle na avstrijski strani, kjer je bil severni del taborišča, ko so naši prijatelji pripravili čudovito slovesnost in pa proslavo. Želim si in moj cilj je, da zdaj, ko je to taborišče, ki je kulturni spomenik državnega pomena, prišlo v last občine Tržič skupaj z našim muzejem, številnimi neutrudnimi sodelavci, zanj lepo skrbimo in se mu obetajo lepši časi, zato si želimo tudi v bodoče, da bi z naši prijatelji, sosedi, sodelavci na severni strani v bodočnosti praznovali skupaj. Vsem hvala lepa, ker ste tu, preživite lep dan in v Tržič se še vračajte. Srečno!
Pred 75 leti, 3. junija 1943, so iz koncentracijskega taborišča Mauthausen sem v osrčje Karavank pripeljali prvih 330 jetnikov. Njihova naloga je bila zgraditi 1543 metrov dolg predor, ki bi nemški vojski olajšal pot in napredovanje proti Jugoslaviji. Opremljeni le z osnovnim orodjem so pod budnim očesom paznikov garali v nečloveških pogojih. Več kot 12 ur na dan. Vsak dan. Naslednji 2 leti brez izjeme. Za pozdravne besede spomina in opomina v imenu koordinacijskega odbora žrtev vojnega nasilja prosim Janeza Deželaka. Dobar dan. Lepo vas je videti takole zbrane. Z našim predsednikom, pa z plejado vseh ostalih. V imenu koordinacijskega odbora pri Zveza borcev Slovenije vas vse prav lepo pozdravljam. Mi se moramo in se spominjamo na te težke čase, ki so v tem prostorih in teh krajih bili. Sam vodim en odbor za Auschwitz. Tam imam starše in vsako leto pride okoli 2,300.000 glavne mladih. In zato tukaj apeliram zlasti na šolstvo, da bi mlade tako podučili, kot je resnica ta prava. Da bi mladi radi prihajali in mi, malo starejši, tudi prihajali z njim. Ker jaz verjamem, da če bodo izobraženi, bodo tudi pravilno razumeli te težke čase, ki so tukaj bili. Če bomo pa poslušali samo politike, ki znajo odlično govoriti za dnevno politiko, to smo že zdaj videli krasno pri zadnjih volitvah. Ne bi zdaj o tem razpredal, ker nisem politik. Vendar sem pa pristaš na spomine vsega tega, čeprav prej je bilo povedano vsa čast nemški veleposlanici ali kjermokoli, vendar, žal moram tudi to povedati, da Nemčija bo zelo težko uprala svoje ime. Raztrosla ga je po celi Evropi. Zelo negativno. Težko in boleče. In za tisti, ki smo ostali, težko to preživljamo. Veste, jaz sem bil dojenček, sem bil star eno leto, sem šel v Auschwitz. Pa sem preživel. Danes sem tu in moram vam reči, dokler prav, da bomo hodili po tej zemlji, bomo podpirali zlasti tiste, ki bodo hoteli širiti resnico. Resnico o teh ubogih ljudi iz 13 držav. 1500 pa še toliko metrov so naredili tunela, ki ga tudi danes mi lepo uporabljamo. Včasih smo ga še bolj, ko so bili malo drugačni časi. Še enkrat lepo se najprej lepše zahvaljujem vsem, ki ste prišli, in naj ohranja se spomin na Ljubelj oziroma pod Ljubelj. Hvala lepo, ko ste me poslušali. V množični industriji smrti so le številke. Brez človeške vsebine, brez spola in starosti. Brez upov in svojih obrazov. Manj kot ljudje, razčlovečeni, brez osebne identitete ujeti v destruktivnem sistemu. Rusi, Poljaki, Jugoslovani, Nemci, Avstrici, Židje, Italijani, Danci, Čehi, Norvežani, Luksemburžani, Nizozemci, Arabci, Romi, Grki, Belgici, Švicarji in več kot polovica francoski politični zaporniki. K pozdravnemu nagovoru vabim Daniela Simona, predsednika društva Amical National, Mauthausen, Ese Commandos. Monsieur le Président de la République, Madame l'Ambassadrice de France, Monsieur le Maire, Mesdames et Messieurs, en vos titres et qualités, Mesdames et Messieurs, chers amis, Slovènes, Français, Autrichiens. Le Comité international de Mauthausen a choisi comme thème des commémorations du 73e anniversaire de la Libération, exil et patrie. Est-ce tout mélangé ? Les détenus du camp du Liubel n'étaient évidemment pas des exilés et le camp n'était pas un lieu d'accueil de réfugiés.
Ces mots renvoient à l'évidence aux situations qui sèment le trouble aujourd'hui dans les sociétés européennes, au point de peser un peu partout sur les résultats électoraux. Des partis d'extrême droite s'installent dans des coalitions gouvernementales à la faveur de cette question. Et ces partis réclament d'occuper le ministère de l'Intérieur en charge des migrants. En quoi ceci se rapporte-t-il à la mémoire des camps nazis ? Il faut se garder d'amalgames hâtifs. Il faut aussi ne pas fuir la question. La société des camps fut une jungle où ne devait régner que la loi du plus fort, entre les détenus et les SS, bien sûr, mais calculée aussi pour qu'aucun lien d'homme à homme ne subsiste au sein de la masse des esclaves. Seule la lutte pour la survie, donc la haine de tous contre tous. Si des solidarités se construisirent pourtant, si elles sont apparues si fondamentales aux détenus survivants, c'est qu'elles ont sauvé quelque chose d'essentiel dans cet univers où le sentiment d'humanité était interdit. Ajoutons qu'au Lübel, une réalité très spécifique, souvent célébrée lors de nos rencontres, a permis aux détenus du camp de conserver un lien avec l'humanité. La population slovène fit tout pour témoigner son aide, sa sollicitude, à ces détenus que les nazis pressentaient comme de dangereux criminels. Cette transgression fondamentale des frontières entre les langues, entre les conditions subies, fut d'un immense secours pour les détenus du camp. Ces connivences simplement humaines, dans un univers qui avait aboli les principes humanistes élémentaires, abolissait l'écart entre les situations. C'est ainsi que put avoir lieu la belle aventure de la Brigade Liberté, dans laquelle spontanément des détenus libérés choisirent de combattre dans l'armée yougoslave jusqu'à la victoire finale, quitte à remettre à plus tard le bonheur de rentrer chez eux. Les solidarités importantes ne connaissaient pas les frontières, elles étaient idéologiques et non identitaires. La question des solidarités fondamentales revient en force sur la scène sociopolitique de notre continent. Les frontières qu'avec bonheur on avait vite pris l'habitude de franchir sans peine se dressent de nouveau. La vérification pointilleuse des droits de circuler, d'habiter, de travailler même, discrimine de nouveau les personnes et ces mesures s'appliquent avec rudesse. Les autochtones sont invités à ne plus refouler les bas instincts de méfiance à l'égard des étrangers. La loi condamne l'assistance humanitaire aux migrants. Quelles que soient les raisons que se donnent nos pays pour revenir à ces pratiques, qu'on peut croire acceptables puisqu'elles sont instaurées par des États démocratiques, cette dérive nous ramène néanmoins en arrière, terriblement, vers des temps où, commençant par ces discriminations simples, on a vu nos pays subir la barbarie, puis y participer. La démocratie meurt aussi de l'accoutumance, du renoncement citoyen. Déjà, l'on commence à admettre que nous entrons dans une époque post-démocratique. Le peuple slovène a une solide expérience de la fluctuation des frontières. Ne serait-ce qu'au XXe siècle, et dans les soubresauts des deux grandes guerres, il a vécu la décomposition du vaste empire du centre de l'Europe, puis son inclusion dans un État composite qui n'a pas résisté aux besoins légitimes des peuples, le constituant, d'accéder à l'identité nationale. Les Slovènes ont traversé les humiliations de l'histoire et la difficulté d'être, par exemple en Autriche, une minorité ostracisée. Il n'est pas exclu que la situation présente, celle des frontières pacifiées, négociées, soit fragile. Tous nos pays traversent en tout cas le risque d'antagonisme identitaire qu'on avait pu croire dépassé et qui menace partout de sombrer dans la xénophobie. La conscience universaliste, qui fut la grande leçon transmise par les détenus des camps, recule en Europe, de même que le rêve d'un continent pacifié. Interrogeons-nous sur le moment historique que nous sommes en train de vivre et sur la part que nous y prenons. Les parcours des migrants aujourd'hui recèlent tous des épisodes terribles, à peine croyables, de périls surmontés, de volontés invincibles, de malheurs incommensurables, d'appels à l'aide,
qui donne corps à la déclaration de 1948, l'universalité des droits de la personne humaine et le bannissement des systèmes qui les bafouent. Rien d'autre, rien de plus. Merci. Kako preživeti? Kako najti moč za preživetje, ko pa je celoten sistem usmerjen v tvoje uničenje? Kako najti smisel? Viktor Frankl, psiholog, ki je preživel koncentracijsko taborišče, je zapisal tako. Mi, ki smo preživeli koncentracijsko taborišče, se spominjamo mož, ki so hodili po barakah in tolažili druge in podarili še svoj zadnji košček kruha. Morda jih je bilo malo, a bili so zadosten dokaz, da lahko človeku vzameš vse, razen ene stvari, zadnje človeške svobode. Svobode do odločitve o odnosu in vedenju, vsaki situaciji, možnosti izbire lastne poti. Glagoli, da boli misliti, misliti tenko, znova domisliti domišljeni svet, med zumi žvečiti grenko preslico svojih in tujih let, rušiti, rvati, zbirati v steklene drobce, vsak dan svoj razbiti obraz. Rasti, z rastjo zasloniti jeklene želode krogol sršeče v nas. Biti, ljubiti, ne odstopiti od vesna na čovnu prihodnjih otrok, ali plavati, plavati, kamor nas nese neustaljivi tok. Thank you.
nas boste že kmalo čutili. Poglejte nas, a ne v obraz, v srca, ki peča, nam poglejte. Zakaj v obraz? V obraz smo čudni. Morda se zdimo vam ostudni, a v naših srcih je radost in v naših prsih je mladost. Po žilah naših lije kri, kri vseh ljudi. Kri Lenina in rimskih sužnjev kri, kri Marksa in tlačanov kri, kri novih, srečnejših ljudi. Vse prehitro pozabljamo trpljenje drugače mislečih. Se obračamo stran od krivic in si zatiskamo oči. Naj nas lepota poezije in jasnost misli usmeri na prave poti, proti pravim odločitvam. Naj nas pesem opomni na to, kako pomembno je prisluhniti tišini in preprostim besedam. Pesem, preproste besede Toneta Pavčka bodo v slovenščini recitirali učenci podružnične osnovne šole Kovor, v francoščini jo bo recitiral Jeremija Leroux, v ruščini pa Maša Kalan. Te besede. Treba je mnogo preprostih besed, kakor kruh, ljubezen, dobrota, da ne bi slepi na križ potih zašli z pravega pota. Treba je mnogo tišine, tišine, zunaj in znotraj nas, da bi slišali glas, tihi, plahi, pojemajoči glas, golobov, mravelj, ljudi, src
in ni bolečine sredi krivic in vojska, sredi vsega tega, kar ni kruh, ljubezen in ne dobrota. Il faut beaucoup de mots simples comme pain, amour, bonté, pour ne pas, aveugle dans le noir au carrefour, s'écarter du bon chemin. Il faut beaucoup de silence, dehors et dedans nous, pour entendre la voix silencieuse, craintive, mourante, des pigeons, des fourmis, des gens, des cœurs et de leurs souffrances. Au milieu de injustice et de guerre, au milieu de tout ce qui n'est pas pain, amour ni bonté. De silence, que les cœurs seulement mesurent le temps, montre le chemin. Nužna mnoga prostih i panjatnih slov. Kak to? Hleb, ljubov, dobrota, što na razputjen izbicja spoti, što ob slepoju v tme ni plutat. Nužna mnoga bizmolvija, tišni, snaruži, nas i vnutri, što ob galosa bili tišni, tihije, rabostju priglušeni. Galubej, muravjov, ljudej, sjerdecih bali ili vini. Sridi nepravdi, sridi rezni, sridi sivo, što ne jest hleb, ljubov, dobrota. Tišni, tišni, list srce pust, atmeritve mja ukažet put. Historija magistra Vita S. Zgodovina je lahko učiteljica življenja, a le, če smo ji pripravljeni prisluhniti in se iz nje učiti. Današnja slavnostna govornica, doktorica Monika Kokalj-Kočevar, kustosinja v Muzeju novejše zgodovine Slovenije in članica mednarodnega odbora Mauthausen, je zgodovini natančno prisluhnila. Zato sedaj njene nauke prenaša v sedanjost in opozarja na dogajanje, saj se zaveda, da se ta temni del zgodovine ne sme nikoli več ponoviti. Doktorica Kokalj-Kočevar je ženska širokega pogleda, odprtih misli in srca, z jasnim vrednotnim sistemom, ki človeka in človekove pravice postavlja na prvo mesto. Vabim vas, da skupaj prisluhnemo slavnostnemu nagovoru, ki ga je oblikovala za današnji dan. Doktorica Monika Kokalj-Kočevar. Spoštovani visoki gostje, nekdanje taboriščnice in taboriščniki in njihovi sorodniki, kolegi iz taboriščnih odborov, udeleženci slovesnosti. Veliko čast mi je, da lahko danes pregovorim na prostoru nekdanjega koncentracijskega taborišča Ljubelj, ki je pri nas edini kulturni spomenik državnega pomena te vrste. Ko sem razmišljala, kaj naj pravzaprav povem, kako naj strnem vse misli in razmišljanja o drugi svetovni vojni, s katero se ukvarjam kot zgodovinarka, muzealka ter zbiralka in skrbnica ustnih virov, pa tudi članica mednarodnega taboriščnega odbora Mauthausen, sem pomislila, da je potrebno izhajati in vedno znova poudarjati, da je med drugo svetovno vojno morala zapustiti svoje domove več kot ena petina prebivalcev Slovenije, kar predstavlja približno današnje število prebivalcev Ljubljane. In skoraj ena petina teh, čez 60 tisoč, jih je bilo v italijanskih, nemških, madžarskih in hrvaških koncentracijskih taboriščih. Več kot 21 tisoč jih je bilo deportiranih v nemška koncentracijska taborišča. Zopet ena petina, nekaj več kot 4 tisoč, podružnice Mauthausna in skoraj 1800 jih je tam tudi umrlo. Taborišče Ljubelj s severnim in južnim delom je bilo eno izmed 49 zunanjih taborišč koncentracijskega taborišča Mauthausen.
Od okoli 1800 do 2000 taboriščnikov različnih narodnosti jih je tu našlo smrt najmanj 34. Ljubelj je pomembna zgodovinska lokacija in simbolni prostor dediščine Republike Slovenije. Kot edini avtentični ostanek podružnice katerega koli nemškega koncentracijskega taborišča na tleh Slovenije je tudi simbolni kraj spomina na vse žrtve taborišč druge svetovne vojne v Sloveniji in vse žrtve taborišč iz Slovenije. Prostor taborišča Ljubelj je krajina spominjanja negativnih dogodkov in krajina spominjanja pozitivne mednarodne solidarnosti, vere v življenje in pravičnost. Ljubelj predstavlja kraj spominjanja, ki mu preživeli taboriščniki dodajajo nadgradnjo, dodano vrednost spominjanja vsakega posameznika. Dejstvo, da so bili v taborišču zaprti predstavniki več narodnosti, pa daje krajini mednarodni poudarek in dodatek v zgodbah posameznih narodov. Del spomina na krajino so pričevalci prinesli domov. Muzeji ga zbiramo v obliki nesnovne dediščine, pričevanj o medvojnem dogajanju in osebnih taboriščnih predmetov, ki pripovedujejo svojo zgodbo. Del krajine spominjanja so tudi taboriščni odbori. Spominski prostor pa predstavlja prostor srečevanja taboriščnikov in vseh, hkrati pa predstavlja spoštljiv spomin na umrle. Današnje slovesnosti so tako postale tudi del kraja spomina, ki želi ostati zvest sporočilu preživelih. Nikoli več. Aprila 1945 je pričel delovati v koncentracijskem taborišču Mauthausen mednarodni taboriščni odbor. Predstavnik Jugoslovanov je bil slovenski pisatelj Lovro Kuhar Prežiho Voranc. Za prisego, ki jo še vedno vsako leto slovesno ponovimo, so se pred odhodom domov zavezali, da se bodo zauzemali, da se njihova izkušnja ne bi ponovila. Na varnih tleh mednarodne skupnosti želimo umrlim za svobodo postaviti najlepši spomenik svet svobodnih ljudi. S klikom se obračamo na vas. Pomagajte nam pri tem. Naj živi mednarodna solidarnost, živela svoboda. Konec citata. Mednarodni odbor si postavlja za prvi cilj boj proti ponovnemu pojavu nacizma in fašizma v vseh oblikah, proti vsem njihovim tendencam in proti vsakemu rasnemu preganjanju. Ljubelj je tudi kraj kolektivnega in individualnega spominjanja in kraj znanstvenega raziskovanja. Je ozaveščen prostor kulturne krajine. Ljubelj je kraj spomina, pa tudi z njim vsi povezani predmeti, dogajanja, pričevanja, spomini taboriščnikov in tudi vloga prebivalcev Tržiča. Naj navedem zapis Luksemburžana Virola, ki je prišel v taborišče 2. marca 1945. Na kolodvoru so nas naložili na 5 ali 6 odprtih tovornjakov in nas peljali proti Ljubelu. Ko smo se peljali skozi ozke mestne ulice, nam je prebivalstvo metalo kruh, jabolka in drugo. Zatorej, hvala tem dobrim ljudem. Kraj spomina v širšem pomenu besede so tudi dnevniki, spomini in vsa pomoč domačina Janka Tišlerja in drugih. Zgodbe so nesnovna kulturna dediščina, ki nudijo pogled v posamezne dogodke na osebni ravni. Če nam dokumenti predstavljajo ogrodje, pa so pričevanja tista nadgradnja. Vrednost zgodb je predvsem v bogatih detajlih pripovedovanja. Tako kot je takrat živelo na ožjem slovenskem ozemlju okoli 1,5 milijona ljudi, skoraj toliko je tudi različnih zgodb, ki skupaj sestavljajo celoto. Zgodbo druge svetovne vojne. Vlogo Ljubelja razumem tudi kot prostor učenja, kjer se predvsem mladina seznani z delom zgodovine nacionalsocializma, spominom na žrtve, odgovornostjo storilcev in sodelavcev
in vseh, ki so moče opazovali. Ljubelj razumem kot prostor ozaveščanja mladine o pomenu preteklosti za sedanjost in prihodnost, ter povezovanje in navezovanje zgodovine na odprte teme v sedanjosti, na rasizem, antisemitizem, državljanske pravice, migracije. Pomembno je prenašanje spominjanja na mlade in vzgajanje za prihodnost, nikoli več. Sama se kot muzealka dnevno srečujem z zgodbami druge svetovne vojne in sebe razumem kot prenašalko sporočil med taboriščniki in mlado generacijo. Vendar me dejstva večkrat, kot bi si želela, postavijo na realna tla. Ko vprašam šolarje, ali mi lahko poimenujejo edino koncentracijsko taborišče med drugo svetovno vojno v Sloveniji, ni dvignjenih rok. In še manj je dvignjenih rok ob vprašanju, ali je že kdo bil na Ljubelju. Spoštovane in spoštovani, zavzevati se moramo, da vsak iz mlade generacije v času šolanja vsaj enkrat organizirano obišče Ljubelj in se seznani z vlogo taborišča v drugi svetovni vojni. Letos je leto kulturne dediščine in zato še prav posebna priložnost za razvijanje zavesti o tej dediščini. Vsako leto govorimo o želji, da bi se takšnih slovesnosti, kot je današnja, udeleževalo več mladih. Spoštovane in spoštovani, potrebno je zastaviti še širše aktivno vključevanje šolske mladine in to z podbudami in s konkretnimi predlogi, kot so učne delavnice, mednarodni projekti, čezmejno sodelovanje, ter vložiti izjemno mero angažiranja, da bo kulturna dediščina vsakemu dejansko predstavljala dobrine, podedovane iz preteklosti, ki jih je skupnost opredelila kot odsev in izraz svojih vrednot, identitet, verskih in drugih prepričanj, znanj in pa tradicij. Hvala lepa in želim vam še naprej prijeten dan. Danes žal ponovno živimo v družbi, ki je nestrpna do drugačnih, sebična v svojem strahu in ujeta v predsodkih. Naj se med nami razširi mir, naj nas poveže ljubezen, svoboda. Prisluhnimo razmišljanju učenk in učencev podružnične osnovne šole Kovor, prisluhnimo čistim otroškim mislim, ki nastavljajo ogledalo svetu odraslih. Otroci vsega tega nismo doživeli, zato je sporočilo, ki nam ga prinašate, za nas izjemno dragoceno. Iz vaših pripovedovanj, izkušenj in modrosti smo se naučili, da se ne smeš vdati, ampak ustrajati. Da drugim ne storimo tistega, kar ne želimo, da drugi storijo nam. Da kljub vsemu razmišljamo svojo glavo. Da pomagamo tistim, ki so v težavah. Da v življenju poskušamo najti srečo in zadovoljstvo. Da stvari prijateljsko delimo z drugimi. Da smo pravični do drugih. Še naprej nas svojo modrostjo in izkušnjami usmerajte na pravo pot, da bomo uvideli, kaj je resnično pomembno in da bomo skupaj lahko ustvarili lepše življenje nas in naših zanamcev, ki bo prežito strpnostjo, pravičnostjo, skrbjo za drugega in predvsem, da bo temeljilo na prijateljstvu in pogumu. Ljudje, ki so izkusili bolečino tega kraja, so dokazali, da smo ljudje sposobni preživeti več, kot si lahko sploh zamislimo. Naj vas rože, ki jih prejemate v dar, opomnijo, da so tudi človečnost, dobrota, spoštovanje in pogum kot najbolj trdovratne rože usklile tudi v najtežjih razmerah. Tako kot rastline s svojimi koreninami lahko drobijo beton in ustrajajo na najvišjih vrhovih, tako lahko tudi mi, če se tako odločimo, spremenimo svoj odnos
in sooblikujemo svoj svet. Na koncu, preden nam pihalni orkester Tržič zaigra še eno veselo skladbo za lepo popotnico, bi se rada zahvalila vsem, ki so kakorkoli pripomogli k izvedbi današnje slovesnosti. Naj svobodo ljudi, naj čast, poštenje, naj radostne pravice žuborenje privablja iz temin pojoča dlan. Kar je velikega, rodi trpljenje. Zbežite sence, vzidi čisti dan.